Šepet Izole. Dobrodošli v novi sezoni Šepeta Izole. Letos vam priporočamo, da si naše podcaste obvezno gledate na YouTubu. Saj smo malce spremenili koncept in to pomeni, da bomo odkrivali različne lokacije, skrite kotičke Izole, seveda pa ne bo manjkalo tudi zanimivih gostov. Naša prva današnja gostja je Urška Košir, psihologinja in raziskovalka, ki se v bistvu ukvarja predvsem s prepletom duševnega in pa fizičnega zdravja. Tako da danes bo beseda tekla predvsem, dajmo reči, o preventivi in zdravem življenjskem slogu. Urška ima dolgoletne izkušnje iz javnega sektorja in pa strokovnih skupin, hkrati pa o zdravju ne govori samo iz teorije. Njeno razumevanje telesa in tudi psihičnega, dajmo reči, zdravja izhaja tudi iz športa, vrhunskega športa jadranja, pa tudi izkušnje bolezni, o kateri v bistvu Urška govori odprto in brez olepševanja. Tako da danes ne bomo iskali nekih hitrih zdravstvenih nasvetov oziroma rešitev, ampak se bomo predvsem pogovarjali o zdravju kot odnosu v bistvu do telesa, do življenja. Urška, lepo pozdravljena, hvala, da si z nami. Ja, hvala za povabilo. Začenjamo v bistvu v tvojem, dajmo reči, rodnem domačem kraju, v Kortah nad Izolo, kamor se rada vračaš, saj si v bistvu velik del svojega življenja preživela v tujini, pa še zdaj nekako se večkrat odpravljaš poslovno v tujino. Kako se počutiš doma? Doma je vedno najlepše. Še posebej v Kortah imam občutek, da res napolnim baterije, tako da rada prihajam nazaj. Kaj je tako lepega v Kortah? Kaj ti napolni baterije? Sonček, pogled na morje in dobra hrana. Super. Preden se zdaj poglobiva v debato, predlagam, da se malo segrejeva. In zdaj me zanima, ko si bila v osnovni šoli, ste se igrali kdaj leksikon? Leksikon? Ne, jaz se ne spomnim. To je v glavnem bil en tak zvezek, kamor si pisal svoje stvari. Ok, zdaj sam par teh bom vprašala. Tvoja najbarva? Modra. Tvoj najšport? Jadranje. Najfilm? 2001 Space Odyssey. Najhrana? Pašta. Pašta, kakšna pašta? Amatričana. Ok. In najpodcast? Najpodcast? Šepet v Izoli. Ja, seveda. Pravilen odgovor. No, dejva pa zdaj zares. Jaz sem tako na kratko že predstavila, v bistvu, s čim se ti strokovno ukvarjaš, ampak daj nam povej malo več, na kakšnih projektih delaš zdaj, tako probaj nam čim bolj laično razložiti, da bomo vsi razumeli. Ja, če nekako povzamem, se ukvarjam z razumevanjem in raziskovanjem procesov v zdravstvu. In s tem mislim na bodisi posameznikovo počutje, v bistvu vključevanje v zdravljenje, psihološka stanja, kot pa tudi do preučevanja in razumevanja sistemov, ki tudi vplivajo na naše dobrobit. Kakšnih sistemov? Kaj je točno? Zdravstvenih sistemov, predvsem to, kako lahko razvijamo storitve, da čim bolj pomagamo ljudem se uspešno vključevati v zdravljenje in pa preventivo. Veliko delaš v bistvu v tujini, pa delaš tudi kaj doma v Sloveniji? Ja, v bistvu skoraj pol bi rekla trenutno. Delam na različnih projektih. Najbolj sem se vključevala zadnje leto z eno delovno skupino na Ministrstvu za zdravje, ker smo pisali strategijo za zdravstveno pismenost oziroma višanje zdravstvene pismenosti v Sloveniji. Zanimivo. In pa zelo aktivno sodelujem z Onkološkim inštitutom v Ljubljani, kjer trenutno nekako pišemo priporočila za nadaljnji program razvoja vseh storitev, ki jih nudimo v Onkološkem svetu. A je to sodelovanje z Onkološkim inštitutom povezano tudi s tvojo osebno izkušnjo, ki si jo v bistvu doživela? Trenutno ne in nekako rada držim to razdaljo, ker če ne se mi zdi, da delo postane preveč osebno. Sem v onkologiji v bistvu nekako delovala že pred boleznijo, tako da
ponovadi sem malo hecam, da sem mogla res dobiti celoten pogled, uvid v vse procese. Mi pa seveda moja izkušnja dostikrat pomaga ravno pri tem, da razumem pomembnost vključevanja bolnikov v vse možne procese, kar dostikrat spregledamo. Dajva mogoče samo povedati, kje se zdaj v bistvu midve sprehajava. Sva na poti do arheološkega najdišča Kaštelir. V lepi neokrnjeni istrski naravi, bi rekli. Tu so nekdaj bivali Histri, so bila neke vrste prva naselja. Zakaj si izbrala prav to lokacijo kot prvo od točk, ki jo bova danes obiskali? Ja, v bistvu Korte so moj dom, je kraj, kjer se je vse začelo. Rada se vračam, kot sem že rekla, napolniti baterije. Všeč mi je ta narava. In nekaj, recimo, kar sem šele kasneje v življenju ugotovila, je to, da me je Izola razvadila z našimi lepimi razgledi in pogledi na morje, na Gričevje. In ja, mi to zdaj veliko več pomeni. Tukaj se mi zdi vsakič, ko prijem nazaj, rada grem na sprehod, najdem svoj mir. In je en tak kraj, v katerega se lahko poglobiš, razmišljaš tudi malo širše o življenju in nekako ne zahteva, ampak vzpodbuja spoštovanje. Tako se mi zdi. Zelo si lepo opisala Kaštelir. Kako se je v bistvu tvoj odnos do zdravja spremenil, ko to zate ni bilo več samoumevno? Šla si namreč čez eno težko izkušnjo in takrat si bila tudi zelo mlada v bistvu. Ja, se mi zdi, da te taka izkušnja kar postavi pred dejstva v življenju. Je pa tako, da mislim, da vsi prekoslej moramo to nekako sprejeti. Sem imela pač to izkušnjo malo mlajša. Odnos se je spremenil v smislu, da sem začela bolj telo spoštovati in poslušati, ker se mi zdi, da je to nujno potrebno, da ne moreš preko vseh mej. Tudi potrpežljivosti sem se naučila, do sebe, do ostalih, ki mogoče živijo z različnimi obolenji ali pa težavami. In včasih pa priznam tudi malo manj potrpežljivosti do ljudi, ki nekako ne skrbijo dovolj za lastno zdravje ali pa z različnimi razladami škodujejo le temu. In upam, da v bistvu s tem hočem pomagati najbolj pri preventivi, da ljudje malo razumejo, da ni to samoumevno, da smo zdravi. Ja, v bistvu pa zdravje te je vedno zanimalo. Ti si študirala psihologijo takrat v Ameriki, ko si dejansko zbolela. Zakaj te je prav to področje, dajmo reči, že prej zanimalo? Ja, v bistvu je tako, da sem zelo radovedna kot oseba in v Ameriki je študij, mene zanimala medicina, ampak študij v Ameriki je tako, da greš na medicino šele po diplomskem študiju. In sem potem z vsemi predkliničnimi predmeti, kemijo, biologijo, tudi nekako se posvetila psihologiji. Vse, kar je še neraziskano, me vedno privleče in nekako že takrat se je začelo to zanimanje povezave med duševnim in pa fizičnim zdravjem. Ali je to res eno? Lahko govorimo o dveh enotah. To so mogoče včasih že filozofska vprašanja. In kaj zdaj danes misliš? Govorimo o eni ali o dveh enotah? Ja, eno telo imamo. Rekla si v bistvu eno telo. Misliš, da ljudje težko sprejemajo ranljivost telesa? Ja, absolutno. Se mi zdi, pač nekaj, na kar radi ne mislimo, dokler ni treba. Ja, in potem, ko se enkrat s tem soočimo? Ja, potem je pa to treba sprejeti. In se mi zdi, da je tako tudi v redu, no? Razen tisti, ki mogoče že z ovirami živijo od malega. Rodimo se po večini zdravi in nam je to normalno. Potem enkrat, ko pa ratamo malo ranljivi, dostikrat potrebujemo tudi pomoč pri sprejemanju tega. In kje se v bistvu vse skupaj začne? V glavi, v telesu, v obojem skupaj? Kaj v bistvu pravijo raziskave na tem področju?
Ja, pri zdravju je pomembno čisto vse, od okolja naprej. Recimo, začne se vse že, lahko rečemo, še pred spočetjem obnašanja staršev. Je pomembno potem, kako preživimo prvih 9 mesecev na varnem v maternici. Da ne zablodim preveč, ampak recimo se mi zdi, da tako današnja medicina velikokrat nekako razmišlja o, če imaš nek simptom, mora biti nek vzrok. Recimo, če začneš kašljati, greš do zdravnika in če krvna slika potrdi, da imaš neko infekcijo, smo vsi veseli, odpeketamo v lekarno. V najboljšem primeru samo nek sirup vzamemo in ta kašelj gre via stran. Če pa bi se recimo kašelj ali pa nek simptom pojavljal in kar ne gre stran in zdravnik ne najde vzroka, potem to ne nujno pomeni, da vzroka ni, ampak še ne znamo miriti, še ne razumemo. In ravno s tem se nekako ukvarjam, katere stvari so psihosomatske, kako lahko boljše razumemo nekatere simptome obolenja na način v današnji medicini. Recimo v onkologiji, s katero se ukvarjam, velikokrat oziroma vse bolj se ukvarjam tudi s PROMI, to je Patient Reported Outcome Measures. Mogoče bodo tudi gledalci to še zasledili, to je en projekt, s katerim se ukvarjam v Sloveniji. Gre se za vprašalnike, kjer bolnikom damo možnost, da tudi poročajo o simptomih, ki gredo mogoče preko krvne slike. Bodisi za bolečine, slabost, kakovost življenja na splošno, socialno druženje, psihološka stiska. Vse te stvari tudi vplivajo na naše zdravje na splošno. In kot sem že rekla, v onkologiji imajo celo raziskave kažejo, v bistvu dokazi so, da imajo prognostično, prediktivno vrednost. To pomeni, da velikokrat, ne vedno, ampak velikokrat kakovost življenja samega pacienta pomeni dosti več za preživetje, kot pa bolezen sama. Zanimivo, ja. Omenjala si vprašalnike za paciente. Je to projekt, na katerem trenutno delaš? Ja, v bistvu se z vprašalniki ukvarjam že več kot 10 let, od razvoja in pa do tega, kako jih lahko najbolj vpeljemo v vsakodnevno obravnavo in pa potem tudi uporabljamo za raziskovalno delo. V Sloveniji teče zdaj en lep projekt, ki se je ravno začel. V bistvu se gre za digitalizacijo v zdravstvu, je pa znotraj tega tudi en sklop, kjer se posvečamo vprašalnikom, ki jih bomo skušali peljati preko teh ZVM aplikacij. Da res spodbudimo ljudi, da še bolj aktivno sodelujo pri zdravljenju. Oziroma ne samo zdravljenju, ampak celoten proces od preventivnih pregledov, na katere hodimo, do tega, če se moramo vključevati v neko bolj aktivno zdravljenje. To na nek način, če prav razumem, bo spodbujalo to bolj celostno obravnavo, dajmo reči pacientov. Ja, delamo na tem, da bi bolniki podali v bistvu svoje podatke in odgovorili na vse možne vprašanja, povedali o svojih simptomih, mogoče nekaterih, ki so manj pogosti, pa zdravnik celo ne povpraša. Je pa drugi del tega tudi ta, da moramo zdravnike spodbuditi, da bojo te odgovore uporabljali v klinični obravnavi in se potem s bolnikom tudi bolj aktivno sodelovali pri najdenju, iskanju načinov najboljšega zdravljenja. Super se mi to zdi. Danes se veliko govori res v bistvu o zdravju, o zdravem načinu življenja, veliko več kot prej. Podaljšuje se tudi, dajmo reči, naša življenjska doba, govori se tudi o tako imenovanem longevityju. Kaj misliš, kakšna je idealna doba človeka? Kakšno bi bilo idealno življenje? Do katerega leta starosti? Jaz bi rekla toliko let, kot smo zdravi, ker vemo, da
tudi če živimo dlje, še posebej ženske, živimo veliko več let, se mi zdi 25% dlje v nezdravem stanju, kar pomeni, da tista zadnja leta potem niso tako kakovostna. Ravno zato delamo na tem, da damo priložnost ljudem povedati malo širše, kaj vse vpliva na kakovost, da ni to samo neka remisija in da bolezni ni več. Kje so pa neke prakse, dajmo reči, ki se jih ti poslužuješ za tvoje osebno, dajmo reči, zdravo življenje? Ja, jaz rada športam, zdaj tek pa kolo sta najlažja. Dosti sem po svetu, tako da se mi zdi, imam ene teniske v Kanadi še vedno. Ja, drugače pa tudi spanec, vedno prioriteta, dobra hrana, kot si že omenila, in dobra družba. Ja. V dobri družbi danes mi vsekakor smo. Odkrili bomo še nekaj zanimivih lokacij, povezanih v bistvu tudi s tvojimi, dajmo reči, zdravimi nekimi točkami življenja. Zdaj trenutno se pa nahajamo na Kaštelirju, smo tukaj na razgledni točki, od koder se lepo vidijo tudi naše soline. Kaštelir si lahko ogledate tudi z vodičem. Če na spletni strani Visit Izola kupite doživetje z domačinom po podeželju, takrat vam ne uide ne samo izlet na Kaštelir, ampak tudi degustacija vina lokalnega in ne bom razkrila vseh ostalih presenečenj tega doživetja. A se midve počasi odpraviva naprej? Greva. Zdaj smo se v bistvu iz podeželja preselili k morju. Morje je igralo oziroma igra pomembno vlogo v tvojem življenju, še posebej, ko govorimo o jadranju. Velik del svojega otroštva, mladosti si preživela s tem športom. Celo bila si izbrana tako na Princeton kot Yale. Ma si Yale izbrala zaradi tega, ker si tam imela možnost tudi jadrati. Ja, med drugim, ja. Kakšna je bila ta izkušnja? Mislim, govorimo res o prestižni ameriški univerzi. Ja, v bistvu so te ameriške univerze postala neka ideja šele v zadnjem letniku srednje šole, ko mi je en kolega rekel, pa ti imaš izredno dober življenjepis, probaj se prijaviti, zakaj ne. In jaz sem bila predtem prepričana, da bom šla nazaj v Slovenijo študirati, pa mi je bila potem ta ideja, da bi lahko dejansko usklajevala šport na visokem nivoju skupaj s študijem zelo všeč in sem se potem prijavila. Ja. In mi je uspelo, no. Kako je bila selitev iz Slovenije v Ameriko? Malo večji kulturni šok, kot sem si prvo predstavljala. Se mi zdi, še posebej, ko odraščaš v Evropi ali pa v tistih časih se spomnim, jaz sem se zelo želela v New York. Te lučke, velika mesta, vse, česar tukaj pač nimamo. Ampak potem, ko enkrat probaš ameriško pico, ugotoviš, da ni tako dobra, kot pri nas. Kot naš. Ja. Urška, si zaželela, da se ustaviva še pred jadralnim klubom Burja. To je bila tudi tvoja druga lokacija, ki si jo izbrala za danes. Verjetno zato, ker si tu kot otrok in mladostnica preživela veliko ur. Oziroma, zakaj je bila to tvoja druga izbira? Ja, moj drugi dom. Tako ogromno ur, ogromno dni, ogromno lepih spominov. Ogromno tudi druženja, verjetno sovrstniki, ja. In ogromno uspehov. Ja. Ne? Kako se danes spominjaš svojih uspehov? No, bila si res zelo uspešna mlada jadralka. Ja, včasih malce nostalgično. Predvsem se mi zdi, da sem jadrala v tistih časih, ko sem imela še precej manj odraslih odgovornosti, tako da sem res imela čas, da se posvetim tekmovanjem in športu, totalno predam. Pa je bilo težko recimo takrat usklajevati šolske obveznosti z jadranjem? Ja, v bistvu s tem, ko začneš vedno bolj resno tekmovati, pride do nekih odpovedovanj, ampak šport dosti povrne, no, tako da mislim, da je vse skozi pozitivna stvar. Verjetno si preko jadranja odkrila tudi kar nekaj koncev sveta. Kaj bi rekla, da ti je pa jadranje tako nasplošno dalo za življenje? Ogromno stvari. Se mi zdi kot vsak šport, no, ampak se mi zdi, včasih se sliši malo kliše. Samo tako, življenje je res kot
jadranje. Včasih piha burja, včasih bonaca, ne. Včasih je tok v napačno smer, včasih štartaš malo prezgodaj. Tako da ja, ogromno lepih lekcij, najbolj sta mi pa pomembni dve, ki me v bistvu spremljata. In prva je ta, da ne zmaga tisti, ki je vedno vse perfektno naredil, ne? Da perfekcionizem ni nujno potreben in da zmaga tisti, ki je najbolj adaptabilen v bistvu. In pa to, da je poraz v bistvu del vsega in to opažam tudi potem kasneje v šoli, na faksu. Se mi zdi, da večina ljudi večino časa ne zmaguje, je pa s tem včasih težko se soočati in vidim, koliko šport tukaj pripomore. Sigurno, ja, ampak se pa tudi iz tega po mojem največ naučimo, Ja, ko ne zmagujemo. tako je. Ne? Pa te je mogoče šport naučil tudi poslušati že svoje telo ali si se nekako tega priučila kasneje? Priznam, da sem se tega naučila kasneje, ker se mi zdi, da v mladih letih telo marsikaj preživi in šele potem po 30, ko stvari začnejo škripati, malo bolj. Je pa zagotovo to, da sem znotraj športa oziroma različnih športov, no, ki sem jih skozi trenirala, nekako preizkušala limite telesa in vedno proba dati dlje. No. Kaj si pa še trenirala poleg jadranja? Tenis, gimnastiko, tudi judo, smučanje, ni da ni. Zelo športno aktivno, ampak jadranje je bilo, dajmo reči, tu Primarno. največja ljubezen. Ko pa danes pomisliš na jadranje, v bistvu na kaj najprej pomisliš, kaj je tista stvar? Svoboda Svoboda. in mir. Res lepo. Jadranje je sicer bolj individualen šport, a ne? Koliko je pomembna skupnost, tudi dajmo reči pri jadranju? Zelo pomembno. Se mi zdi, da velik del športa je bilo tudi, mislim, je bilo druženje, vzpostavljanje novih prijateljstev in ja. Jaz najlepše spomine imam iz različnih potovanj oziroma tekmovanj s prijatelji, ne regate same, tako da. V bistvu ta vidik, Ja. ki ga mogoče navzven, ko mi šport samo gledamo, niti ne opazimo, ne? Niti ne Ja. razumemo. No, ja. Kaj bi rekla mogoče, da so neke sodobne zablode, dajmo reči, zdravega življenja v povezavi s športom, z aktivnostjo? Koliko časa imamo? Ne, v bistvu opažam, da smo začeli modificirati veliko stvari in se mi zdi, da recimo danes vsi štejemo naše korake, merimo spanec, iščemo načine, kako bi nekih zhekali ta algoritem, ne, življenjski, kako živimo čim dlje, namesto da bi se dejansko osredotočili na to, kaj čutimo, se naučili čutiti, namesto da vprašamo naše pametne naprave. Tako je. Kako se počutimo? Ja, good point, good point. Pa danes še kaj jadraš? Bolj malo, ja, do belih skal mogoče. No, pa se tudi to je lepo izgled. Pa še za dušo. Po vsakem nekem naporu, tako športnem, fizičnem, kot tudi mentalnem, poslovnem, pa je potem čas za regeneracijo. Meni se zdi, da včasih v Izoli nam ta čas tako pride zelo spontano, ker imamo res blizu naravo in morje, ampak povsod ni tako, kaj ne? Ja, res je. V bistvu smo tu kar srečni, no? S klimo, s hrano, z okoljem, ki ga imamo. Druge, ko sem bila, ni vedno tako lahko najti. V bistvu potem začneš plačevati različne fitnesse pa izlete v naravo, da dejansko sploh lahko prideš do malo počitka. Ja, to so sigurno prednosti manjšega kraja, no, kot je Izola. Kje vse si živela? Ja, že v srednji šoli sem bila v Italiji, sicer v Devinu, ki ni lih velik, potem v New Havenu v Ameriki, potem sem šla v Oxford, v Anglijo, potem v Kanado, nazaj v Severno Ameriko. Kje še? V bistvu na Nizozemski nekaj časa, spet v Oxfordu, nazadnje pa na Švedskem. Zanimivo, v bistvu se ne ustavljaš. Ne. Vsake znova si želim malo bližje centralni Evropi pa našemu Mediteranu. No, zdaj smo veseli, da si vsaj en čas tukaj doma pri nas.
Evo, zdaj smo pa v Mandraču, dajmo reči v nekem središču izolskega mestnega jedra in tudi domu ribičev. Ena prednost, bi rekla, Izole je tudi ta, da je zdrava hrana, ki smo jo tudi malo omenjali, lokalna zdrava hrana povsod okrog nas. Tako imamo ta privilegij, da lahko res jemo domačo zelenjavo, sadje, pa tudi ribe. In s tem je povezana tudi naslednja lokacija. Kam se odpravljava in zakaj? V Marino Izolo, v hotel in njihovo restauracijo, ki mi je zelo všeč. Vsakeč, ko si zaželim dobro ribo ali pa morsko jed, ali pa za kakšne bolj posebne dogodke. Priložnosti grem tam, ja. Več predlagam jaz, da kar greva, ne? Smo Ja. že malo lačne. Evo naju v restauraciji hotela Marina, v tej res vrhunski tradicionalni izolski restauraciji, ki deluje po principu kilometer nič. Kot ena prvih je začela s to prakso v bistvu v slovenski Istri. To pomeni, da vse surovine dobavljajo iz neposredne okolice, kar zagotavlja vedno svežo ribo, zelenjavo, sadje in tako dalje. Kaj pa ti misliš, kako pomembna ti je kvalitetna hrana, domača hrana, lokalna hrana? Zelo pomembna. V bistvu je hrana tudi razlog, zakaj se tako rada vračam domov. In zadnje čase priznam, da mi je vse težje daljša obdobja preživljati v tujini, tudi zaradi tega. Še posebej v severni in zahodni Evropi. Ja, hrana je res pomembna. No, Tanja, ki dela v Art Odeonu, kjer pripravljajo dnevne malice, je enkrat rekla, da čuti posebno odgovornost pri pripravi hrane, ker dela nekaj, kar vnašamo neposredno v naša telesa. Bi se strinjala s tem? Ja, absolutno. Trenutno živiš na Švedskem, ampak rekla si, da razmišljaš o vrnitvi. Kaj so glavni razlogi? Oziroma, kakšne so razlike, dajmo reči, med Slovenijo in Švedsko? Ja, razlike so. Če začnemo pri sami količini svetlobe, ki jo imajo, ne, ampak seveda so največje razlike ravno kulturne. Švedi oziroma severnjaki so precej bolj zaprti ljudje, kar ni samo po sebi problem. Je pa tako, da je meni bolj domače ta odprtost in malo bolj bližja navezanost z ljudmi, s katerimi prebivam, delam. Tako da mi je to bližje. Tako da te v kratkem pričakujemo doma. Ja, upam, da ja. Katera hrana ti je najljubša? Kaj si najraje privoščiš? Najbližje mi je italijanska hrana, sem doma tukaj ob meji. Ta tudi način prehranjevanja, slow food, da se v bistvu ob jedi tudi družiš, pogovarjaš o resnih in manj resnih temah, da teče pogovor. Tako, ja. Kaj ti pa Izola pomeni danes? Je to samo nek kraj, kamor se vračaš, ali čutiš neko globljo povezanost, neke korenine? Z vsakim letom čutim nekako močnejšo povezanost. Izola je kraj, ki je v bistvu moj dom, ki me je izoblikoval. Mislim, da je to, da se mi zdi en velik privilegij. Sonček, morje in gore v ozadju so mi nekako normalne, ki pa potem, ko si po svetu vidiš, da ni vedno tako. Da ni to samoumevno. Ja. Če bi mogoče dali en nasvet našim poslušalcem oziroma gledalcem, kaj lahko recimo že jutri začnejo delati za boljše, bolj zdravo, bolj sproščeno, mirno življenje? Kaj bi to bilo? En sprehod po Izoli. To definitivno. Ja. Ne, mislim, kot sem že rekla prej, dobro se naspati in čim bolj mirno skozi dan. Ja. Kaj pa misliš, da bi mogoče mi kot družba morali početi manj in ne več? Danes, ko se vse forsira, dej še, česa bi mogli delati manj? Manj ekrančkov. Ja. Mislim, da tega. Česa pa bi mogli delati več, česar zdaj ne delamo? Se družiti osebno. Ja. Face to face. Torej druženje, dobra hrana, sonček. Narava, športanje.
aktivno. Pa ni treba, da je nujno 100%, sam da smo zunaj. Okay. Preden se midve posvetiva tema najinima lepima krožnikoma, pa imam zate še en izziv za zaključek. In sicer ti bom prebrala par mitov oziroma resnic o tebi, pa jih boš malo pokomentirala, povedala, če so res miti, so resnice oziroma kje smo. O tebi, ja. Kolesa v dnevni sobi so povsem estetska odločitev. Kolesa v dnevni sobi? Ne, tudi jaz jih imam. Torej so estetska odločitev. Estetsko, ampak tudi praktično, ker so blizu za jih nastaviti za zimsko kolesarjenje. Aha, da so vedno pri roki. Ja. Okay. Celebrity crush iz tvojega otroštva je bil in ostal Ryan Reynolds. In Johnny Depp, sta kar tam. Aha, dva si imela, dva modela. Sta ostala ali sta iz preteklosti? Malo bolj preteklosti, dajmo reči. Okay. Pes Bruno ne laja na goste, ampak skrbi za red in mir. Ne, pes Bruno zelo rad laja na goste. Ampak zato, ker skrbi za red in mir ali... Ja, to pa ja. Moram reči, tudi še posebej, če kakšen sirček pade na tla, to kar pospravi. Idealen zaključek dneva je old fashioned. Je kaj? Old fashioned. Ja, tedna, reči tedna. Posebnih priložnosti. Ja. Okay. Super, evo, to je bil en kratek miti in resnice. Če nam želiš še kakšnega zaupati, smo seveda odprti. Mislim, da je za objave. Smo izčrpali teme. Res, Urška, hvala, da si bila danes z nami, da si z nami tudi podelila te super čudovite lokacije in nič jaz predlagam, da se lotiva krožnikov. Dober tek. Hvala, dober tek. Podcast Šepet Izole je sofinanciran s strani Turističnega združenja Izola ter sredstvi javnega razpisa za promocijo turistične ponudbe vodilnih destinacij v Sloveniji v letu 2026.